Sliši? Aha, zdaj pa bo. Najprej hvala za aplavz, sem pozdravim vse skupaj. Jaz bi tako začel, glede na to, da je bilo pred kratkim, koliko je ženskih trenerjev oziroma trenerjev ženske košarke danes z nami tukaj? Kar visok roke, se vas ne rabi biti ni sram, jaz sem tudi trener ženske košarke. Odlično. Moški so pa vsi ostali. Zdaj me pa zanima, kdo je bil na All-Staru ženske košarke v Mariboru prejšnji vikend. Kdo je bil na moškem All-Staru v Krki? Oziroma Novo mesto? Ok. Zdaj tukaj je prva stvar, ki se meni zdi zelo pomembna pri treniranju mlajših kategorij, da veste točno, kaj je vaš cilj pri delu mladega igralca. In če se ne obiskuje dogodkov od Košarkarske zveze Slovenije, ki jih ta organizira, se pravi od regijskih selekcioniranj do raznih All-Starov, potem tudi ne morete videti tipe igralcev, ki jih imate mogoče vi v ekipi. Recimo All-Star ekipa U16 je tisto, kar vi hočete narediti iz svojih U10, U12, U14. In ko začnete hoditi na te seminarje, ko obiskujete dogodke od Košarkarske zveze Slovenije, vidite tipe igralcev, vidite njihove napake in lahko svoje igralce potem na bazi tega tudi učite oziroma razvijate. Tako da to je tisto, kar je meni bo glavno vodilo zadnjih 8 sezon, kakor sem v košarki, jaz sem se udeležil vsega. Tudi tudi, ko ni bilo časa, tudi tudi, ko so bili vikendi za kaj drugega planirani, karkoli je Košarkarska zveza mi ponudila, sem jaz vzel. In na račun tega so me potem tudi 2 leti nazaj nagradili in me opisali v program FECA. Mogoče samo za mečken za razmislek. Jaz sem pričakoval tak odziv, ker tudi na dnevu ženske košarke sem videl zelo malo trenerjev mlajših kategorij ženske košarke. Jaz bom tako povedal. Ko sem jaz hodil na seminarje, vedno vidiš en kup vaj. Vaj se da dan danes dobiti tudi na internetu. Tako da jaz sem se odločil, da bom ta predavanje naredil bolj kot trening, ker tist, kar loči trenerje, je odnos z igralci, kako vzpostaviti neko agresivnost, kako vzpostaviti dinamičnost na treningu. Ker criss-cross delamo vsi, podajo v paru delamo vsi, na koncu nekdo zmaga 30 pik trenerja, ki ima isti način treninga na drugi strani, se pravi uporablja iste vaje. Jaz bom današnje predavanje naredil bolj kot trening, več bomo ostavili kot pri meni na treningu, ampak jaz se bom skoncentriral, da dobite mečken občutek, na kak način jaz delam in na kak način jaz podajam informacije. Dobili ste liste, jaz upam, da imate vsi tisti list, na katerem so sprintane 4 strani. Ne bomo se veliko ustavljali pri teh vajah, šli bomo zelo na hitro skos, zato sem jih tudi jaz v bistvu dal na papir. Bistvo je, da se vedno moramo držati nekega metodičnega postopka. Jaz sem zdaj v februarju prevzel U10 ekipo punčke pri Iliriji in sem se prav najdel pri vprašanju, ali se ženih uči spacing, klasičen kot tak. Jaz bom govoril besedo spacing, upam, da mi ne boste zamerili. Spacing kot tak, se pravi, da je, ko igralka zavodi žogo, ali jo druga spremlja ali ne. In potem, ko sem videl nivo, o katerem se pogovarjamo pri U10, je to dejansko zelo težko. In eno sredo sem sedel v telovadnici, ko sem čakal na svoj trening, na Dravljah, profesor športne vzgoje je imel po celem košarkarskem igrišču, so igrali fantje 3-3. Fantje 3. razredov. Igrali so 15 minut, formacija trikotnika se ni podrla, mogoče vse skup 3-krat v 15 minutah. Se pravi, 7-letni, 8-letni fantje so znali formacijo trikotnika, eden obrambi, eden na žogi, dva ga pazita, držati pri 7 letih. In to je tist, kar je meni sprožilo razmišljanje, če lahko on nauči 3 fante, da so po celem igrišču rotirajo v obliki trikotnika, potem lahko jaz tudi U10 punce naučim, da so široko po trojki, da spoštujejo črto za 3 točke, da znajo podati, da znajo utež, da znajo zagibati. Tukaj ne govorimo o neki vrhunski taktiki, ampak govorimo že o tem, da pri U10 razvijamo občutek za prazno raketo, za širino in tisto, kar potem pri U12 nadaljujemo situacijami 2-0, 3-0
in potem metodično z enim centrom peru 14 oziroma s petimi zunanjimi igralci. Na hitro bomo šli te vaje skozi, ki pišejo na listu. Fantje, polovica vas gre na tisti stožec, tri žoge vzamte, polovica vas gre na tisti stožec, tam dol vzamte tri žoge. Hiter, hiter. Tam dol je še en stožec. Hop, hop. Enajska. 5-6, hiter. Super. Imamo 6 žog. 2 brez žoge gre sta tlele. Pemo, pemo, pemo. 2 brez žog. 2. 2 brez žog tukaj. Na 45. Se pravi, jaz vaje, ko delam z otroci, ne maram delati iz neke statične, govorimo o vajah spacinga, ne maram delati iz nekega statičnega položaja sredine igrišča in potem da zavodimo in nekje prebijamo. Tudi to delam v fazi učenja, ampak veliko rajši imam takole, ker treba ekipo ogret, da so vaje dinamične. Se pravi, iz kota zavodimo žogo okoli stožca, ko boš prišel proti temu stožcu tukaj, začneš za finto prebijati, če napada na out, zelo dobro, super, paziš, prideš za njegov hrbet po pravilu sledenja, če napada v sredino, delaš spacing v kot. Obvezno podaja, takoj prazniš na mesto, ki je prosto, ti pa zaključuješ s polaganjem. V redu? Pokažemo? Ajde šibe. Pemo. Dajmo malo močneje, močneje, napari zdaj. Bum! To, hop, spacing, tako, stop, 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 ustavi. Tukaj smo videli že prvo stvar, ki jaz osebno ne dovolim. Se pravi, pri fazi prodora, več enkrat, jaz sem okoli tega, po domač povedan, alergičen. Se pravi, ko mi igralec gre v prodor, da mi drugi igralec spremlja na 5 metrov. 5, 6 pa pol, to ni črta za 3 točke. Črta za 3 točke, jo je treba spoštovati že od U10 naprej, se pravi je iza tukaj v položaju sprejema trojne grožnje in ko dobiš žogo, najprej finta in potem prodor. V redu? Vse bo v redu, vse bo v redu, samo sprostice, šibamo. Ajde, šibaj naslednji, gremo. Hop, šibi, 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 šibi. Evo, močnejši dribling, napadi, močno. Bum, bum. To, sprazni tako ven, gremo naslednji, šibi, šibi, gremo. Tako. Močno prebijaš. Tako, dober spacing, pazi črto za 3 točke. Na začetku, ko učim, veliko krat ustavim, povem, treba je napadati vrh tele kapce, pol kroga pod košem, treba je delati spacing. Zdaj v bistvu samo, da fante ogrejem, jih ne bom toliko ustavljal. Načeloma delajo dosti dobro. Takoj prazniš po prodoru. Močna finta. Dobro, stop, stop. Stop, ustavi. A se me sliši, fantje, me dobro slište? Tako, tako, ne? Nijam piščalke. Pridi ti še enkrat. Imaš žogo. Kdo ga je spremljal? Ti si ga spremljal pet na svoje mesto. Napaka, ki se pojavlja, to imate napisano v prvem odstavku. Ja, če je igralec, prodor slabšo levo z močnejšo roko in tako naprej, če tega ne dela popolno, potem tudi obrambe ne veže na sebe. Bistvo prodora je, da daš koš ali da vežeš obrambo na sebe. Drži? Ok, se pravi, vsak prodor je usmerjen na ti srdeč krok. V redu? Ne na proste mete. Ko greš, greš not, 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 lahko se sonožno ustaviš in od tukaj spacing tam kot, iza trojke, iza, tako. Tu so detajli. Detajli, ki so zelo pomembni. Na koncu na tekmi, ko bojo otroci imeli pulza pa srce tle gor, bojo kar naenkrat vsi okoli rakete. In tukaj morate biti striktni, kar se tiče učenja spacinga in striktni, kar se tiče prodiranja proti košu in močne podaje s pravilno roko. Zdaj, še to, da povem, ne bomo se zdaj dotikali, kako se ustavljamo, kako podajamo, ker to ni tema tega predavanja. Tako da jaz bom te detalje spuščal, ker jih ponavadi tudi odpravljam. Bistvo je, da imamo ves čas to razdaljo med igralcema. Kar gremo še, fantje, pa še mečkaj močneje, da se še ogrejemo. Kar gremo naslednji, kar šibi. Ko gre on okoli stožca, greš naslednji, pet, pet, kar šibamo, šibaj, kar šibaj, gremo, hop, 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 tekoče, to. Močno, tako, dobro. Močno napadi, močno, tako, spacing na trojko, spet smo bili na 6 metrih,
Spacing je na 7-15, od trojki. Tako, super tamle. Redo, kar 5, 5. Dobro, se pravi, tukaj imamo spacing dveh branilcev. En gre v prodor, drugi ga spremlja. Stop. Boš ti pokazal, ti spremljaš. Druga stvar, ki jo jaz učim, prodor, močna finta, prodor proti igralcu in zdaj simulacija obrambe od številke 11. Spet si znotraj trojke, še bi ven. Ja. Številka 11 ima obrambo tukaj, ko gre prodor, gre branit, step back, slide nazaj, slide in močno backdoor utekanje za moj hrbet. Backdoor, v bistvu front door, se pravi, ne uteka čisto zadaj, ampak še vedno od krilnega igralca je obramba je temle, uteka tukaj noter na zicer, močno na levo polaganje. Ok, da pokaži še enkrat, od tistega stožca tam, pa kar močno lej. Ti moraš začeti prebijati, prebiješ, nazaj, pa močen pas za eno roko iz driblinga. Cep, cep, bum, tako. Super, gremo, šibaj, kar naredimo vsi to. So, cep, nazaj, pa, ja, zdaj se bote mogli fantje malo pogovarjati, ne. Dej, uteči, uteči, pa šibi naprej. Šibi, šibi, uteči, uteči, ajde, gremo, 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 gremo. To, sredina, cep, nazaj, backdoor, tako. Še, močno v sredino, bum, nazaj, nač prijema džogo, tam pri dveh igralcih prime žogo, to je varno. Spravi dribling nazaj, pa iz driblinga poda. Bum. Idealno je, da igralec, ki spremlja, naredi najprej 2-3 slajde in potem po čitanju obrambe napade sredino z utekanjem. To, nazaj, bum. Tako, zelo dobro. Dobro, stop. Večkeno stavimo. Fantje, dajmo kolone narediti tamle pri zvočniku, pa dajte mi paziti, da ne bo kdo kaj podrval, je prav? Kaj pridi kolone z žogami? Pridi kolona z žogami sem. Pa tisti stožec še prineske je tam. Tako, spusti se na mesto krilnega igralca 13. Se pravi, pod penale, tako. Sem mi ga daj. Hvala. Dajmo tole tjale. Ok. Spravi, zdaj govorimo o krilnem mestu, krilnem položaju, ki je nekje pri postavitvi dveh branilcev in dveh kril, spravi pod prostimi meti, vendar še možnost prodora. Zavodiš okoli stožca, močno, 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 po krilu na mesto krila, tako, stop. No, tukaj je pa zdaj spacing krilo, krilo. Se pravi, imamo dva krila, dva branilca sta še gor. Pri prodoru na out linijo imamo dve možnosti spacinga. Prva je v kot na trojko, na trojko, tako, tukaj moramo biti striktni, ustavljanje pa z levo roko, ali spacing v sredino, močno utekanje tle na kapco, podaja otav na zicer. Poskušamo fantje zaključvati z horokom, se pravi sprejem, med preko glave, na zicer. Pokažite še enkrat. Ko pride prvi okoli stožca, začne naslednji že takoj za njim. Imamo dinamičnost. Pojmo. Cep, tako, pa super, bom. Krilni igralec lahko izvede katerokoli gibanje. Sam naj bo dinamično. To, bom. Dobro, neč hudga, bodi pripravljen na žogo. Super. Žogo sprejemamo na črti, iza črte za tri točke. Fantje, ne pozabljati, učimo se širino skupaj z ravnotežjem. Kaj pojmo, pojmo. Tako. Številka 6, utekaj na zicer. V sredino rakete na zicer. Malo zamujemo, zelo dober. Horok, bravo. Tako. Pejmo, pejmo, šprint. Zdaj jaz tole vajo doska delam s svojimi igralci, igralkami, ker lahko v tej dolžini lahko delamo marsikaj, lahko držijo žogo, delajo prestopanje črte,
lahko imajo slab dribling, lahko imajo menjave spredaj in potem napad. Jaz zelo malo časa porabim s svojimi ekipami, ko delamo cik-cak driblinge med stožci in se učimo na ta način tehniko, tako kot marsikdo dela na dnevni bazi. Jaz v bistvu tistih cik-cak driblingov razen ena na ena ne uporabljam. Mogoče v fazi učenja, potem pa delamo vse v kombinaciji z drugimi vajami. Super. Fantje, dajte biti kreativni, odkrivajte se in na krilo in v sredino. Imamo tudi prodor na sredino. Stop. Ok. Če gremo, prodor, napademo stožec, menjava ena, druga, tretja, četrta, spet tukaj pustim poljubno kreativnost, prodor v sredino, osnovni spacing je v kot, se pravi na modro črto, tako. Druga opcija je utekanje iza, op, out liniji, se pravi, tvoj obrambni igralec je tukaj, iza njega na drugo stran obroča, reverse, ali pa se ustaviš, hop, primeš in zicer. V redu? Pazmo zdaj, fantje, da uporabljate oba prodora. Tako da se dejte se mečken igrati z vašimi soigralci. V redu, da vas bojo pravilno spremljali. Ajde, šibi. Močno napadeš po stožcu. Dobro, to ja. Kaj gremo? Gremo, šibi. Tako. Paso tal. Številka 15. 15. Paso tal. Zdaj si podal točno obrambnemu igralcu v roke. Mečken si predstavljal. Predstavljal si mečken situacijo. Zelo dobro. Super prodor, bravo. O tem sem govoril že v šoštanju na predavanju. Jaz uporabljam tako imenovano tehniko pohvala, graja, pohvala oziroma sendvič tehnika. Se pravi, recimo pri številki 15, slabo si podal, ja, drgec si naredil dober prodor, slabo si podal, tam je obrambni igralec, ampak takoj zatem sledi še ena pohvala. Nareče to, drgec pa to si naredil dobro, ponovi, izboljšaj in potem igralci dobijo dodatno motivacijo. Močno. Potegen zdaj, potegen. Močna finta, bum. Ja, prehiter si se ustavil. Napadi koš, da obramba lahko pomaga. Zelo dobro, bravo. Dobro, fantje, stop. Stop, ok. Dajmo tele stožce umakniti. Oziroma ne, bomo. Ena vajca, ki jo stožce mi sem prineste, prosim. Pa kar vsi pridite tlele dol. Vajca, ki jo jaz uporabljam za delo z U10 in jaz imam preprost princip. Trening mora biti isto kot tekma. In če otroci švicajo na tekmi, morajo tudi švicati na treningu. Zato, ker ne sme biti tekma tukaj drugačna od treninga, da je to nekaj popolnoma novega. Se pravi, če zahtevamo od otrok, da delajo napolno na treningu, potem lahko tudi od njih pričakujemo, da delajo napolno na tekmi. Dva semle za žogo, hiter, ena žoga, pet zadi, eden brez žoge, hiter, pet, ti pet jale za žogo, kaj že imaš. Natisle stožec, eden brez žoge, hitro, zlofi, za žogo, brez žoge, na drugo stran en brez žoge, hitro, brez žoge, tukaj za žogo, brez žoge, na drugo stran brez žoge. Ok? Ti daj žogo stran, vidva sta par, ko pride od prve trojke kakšni igralc nazaj, ga dobita vidva v trojko. Zmenjeno? Eno žogo bo sta rabila, ne? Ok. Zdaj glede na to, pa ne bomo zdaj postavili stožce. Čim bolj dinamično hočemo vse narediti, čim bolj zanimivo za otroke. Na prvem stožcu imamo samo en dribling med preko koša njemu v roke. In potem stečeš njemu za hrbet. Tako, cep, greš po žogo, eno vodenje, med preko koša petki.
Lega, nazaj, pred. Pet nazaj, pet nazaj, pet nazaj. Žogo si sprejel tu, žogo na bok, trojna grožnja, en dribling, met, lega. Met preko koša. Ja, ne ciljaš, da ni podaja, ampak je met, se pravi pravilna tehnika iz meta, preko koša, lahko se žoga odbije pred petko. Enkrat to tam, tako, preko koša, super, pa njemu za hrbet. Na drugi postaji imamo samo podaje, mi temu pravimo laufar. Sprav, ti podaš njemu, stečeš oko stožca, podaš, tako, kaj podaš, pa zlaufaš, gremo, bom, bom, gremo, bom, še, bom, ok, stop. Na tej postaji imamo dva driblinga in uročanje. Vedno uročaš tako, da daš hrbet, da pokažeš hrbet proti košu. Se pravi, na tej strani boš šel z levo roko, dva ali tri driblinge, preko sredine moraš prideti, uročiš, greš ti na dva driblinga, za osem, ko uročita, ta čas tečeš okoli stožca. Ok, ko jaz dam znak, ko rečem hop, ko rečem, ne vem, pejmo, vi trije takoj odprete proti napad, 3-0, in tam na oni strani izvedete 4 podaje, podaje in uteči. Se pravi, podaja na krilo, utečeš, drugi polni mesto, podaja čez, čez in na utekanje damo koš. Je razumljivo? Vaša kolona se predstavi sem, vaša kolona se predstavi na sredino. V redu? Smo zmenjeni? Pripravljeni? Ajde, hop! Spet imamo situacijo, ko dela lahko 12, 9, 12, 15 igralcev hkrati. Ne posvečam se recimo pri U10 odpravi tistih drobnih tehničnih elementov, ampak gre bolj za spoznavanje z določenimi metmi. Pojmo, hop, šibaj, šprint, šprint, šprint. Tako naslednja postaja že gete na uročenja. Tako, prazniš na drugo stran, utekanje koš. Cep, dobro. Hiter nazaj, eden, da se priključi tam k njima. Hitro, hitro, peti. Hitro, pet, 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 pet. Tako. Močne podaje. Poskusimo, fantje, brez driblinga podaje spraviti v obtok. Tako. Brez driblinga, gremo, bum. Brez driblinga, bum, bum. Močen pas, to ni nič. To je vse na pol, bum, močen pas, še. Tako, še, še. Hop, pojmo, šibaj, kontra. Naslednja postaja, uročanja. Gremo. Podaje. Tako. Dobro, stop. Stop. Kar pete vi trije, pridi še enkrat. Pojdi prosim na sredino. Se pravi, zdaj smo se pogovarjali o selekciji U10. Držanju širine, učimo ta s tem otroke takoj, da sredino po sredini žogo prenašajo, da imajo širino, spet da držijo ravnotežje v fazi napada. Težko je od otrok pri U10 sploh pri puncah pričakovati, da bo ne vem kaj. Jaz imam znak širi, širi je osnovna stvar, se pravi, ako pridemo v napad, če nismo dal koša, se moramo vsi razširiti. Čist preprost znak, otroc ga pozna in tiste, ki so malo bolj dominantne, že kar same kličejo, ko prije čez sredino, že takoj same kličejo širi. Zdaj bomo pa naredili spacing treh igralcev, fantje. V redu, se pravi, dva branilca, pridemo više, dva branilca, tako, in playmaker, prodor na krilo, bom, spacing za hrbet, kr, kr, koš, napadaš koš, tako, lahko daš pas v kot, stop, stečeš ven, na drugo stran, polniš mesto, tako, in čaki, čaki, gor, tako, in zdaj ti, ko greš v prodor, se odločaš, greš prodor na out, če gre prodor na out, ga spremljaš v kot. Koliko prej? Krilo, krilo sta zdaj, to smo prej dela. Če gre prodor v sredino, tako, po pravilu omikanja, pod iza trojke, iza trojke, ja, tukaj morate biti dosledni. To je, na treningu je to 10-20 cm, na tekmi je to 2,5 metra. Ker naenkrat bo vseh pet igralcev malo hodil levo-desno po okoli rakete, spet napadaš koš, lahko utekaš, lahko si široko, široko, tako. Dokler ne dojamejo, kaj je to ekstra pas, oziroma dokler ne dojamejo tega osnovnega gibanja, jaz ekstra pasa ne učim. Se pravi, ekstra pas podaja, hop sem, bum, in takoj podaljšamo naprej in potem prebijamo. Potem, ko vidim, da so glave pripravljene na to, da razumejo obrambo,
vsaj koliko toliko, potem začnemo učiti tudi takoj prodor, pas, ekstra pas in še en prodor. Fantje, to naredite, tle ostanemo isto. Se pravi, tukaj delate normalno. V redu? Ajde, šibaj. Spet ne bomo zdaj zgubljali čas za odpravo tehničnih elementov, pri uročenih je marsikaj narobe, podaje poskusimo brez vodenja, fantje, takoj, bum, bum, primeš, greš, bum, to ja, še pas, bum, še, hop, pevo čez, šprint, takoj prebijaš, cep, stop, pravilo sledenja. On se je dobro omaknil, bravo, pridem, se pravi pohvala. Pravilo sledenja, on je še od tebe, slediš za njim, potem pa spremljaš številko pet, ja? Kar nadaljuj zdaj, gremo. Tako, spremlja, tako, hop, močno, napadi, hop, za hrbet, stop. Vidite? V fazi učenja je prav, da ustavljamo, ampak ne preveč. Čas je treba otrokom po štirih, petih ustavljanjih in pustiti, da naredijo tudi kakšno napako, ampak da ne zgubijo zanimanja za učenje. Večke niže si, prodor po krilu je bil, to smo predela, ja, tako. Ali pa, če zamujaš, lahko kar iz tistega lekota tamle, utekaš v sredino, tle na zicer, tako kot smo predela. Se pravi, tiste dve vaje prej 2:0, povežemo v 3:0, ok? Dobro, nadaljuj šibi, še eno naredimo, pa bomo pa malo zamenjal. Še. Dobro. Tudi prevali mora biti. Pojmo, hop. Šprint. Kar napadeš. Še, močno. Tako, bravo spacing. Super, napadi. Stop. Fantje, pasivnost nam nič ne pomeni. Ja, zdaj smo imeli tam možnost prodora, je nismo izkoristili. On ti je podal samo zato, ker ga je tvoj obrambni igralec ustavil. Se pravi, tvoj obrambni igralec je tukaj. Finta meta, začni prebijati. Rodo. In ti isto. Če on vidi, da je prazna raketa, da si ti sam, potem se bo tvoj obrambni igralec začel dvigati gor. Ok, se pravi, ti moraš tukaj spet začeti delati višek za naprej. Še enkrat začnimo tle. Kaj začneš prebijati? Ajde. To, bum, gor, tako. Sprej nazaj, po trojki. Stop. A je šel proti tebi? Je šel proti tebi. Peč enkrat. Je šel stran od tebe ali je šel proti tebi? Proti tebi je šel. Se pravi, pravilo je, da se umikaš. Hop, tu, kot. Ja, ti se zdaj lahko odločaš. A si v kotu oziroma? Zdaj bo jasno. Jaz otrok ne učim, zato ker bi rad, da čim bolj sami razmišljajo, sami gledajo. Jih nikoli ne učim, ti moraš iti v kot. Ti moraš to. Osnovno pravilo je, ampak če je obramba tukaj, potem igralec mora čitati backdoor utekanje v tej situaciji. In jaz jim povem iskreno, jaz te ne morem naučiti, kaj se bo zgodilo v situaciji. Obramba enkrat tako. In otroci to razumejo, začnejo razmišljati, aha, ok, zdaj moram jaz gledati, kaj moja obramba dela, zato da lahko reagiram, da damo največ, najlažji koš, se pravi zicer. Fantje, super, če imate kaj vode, se dajte malo osvežiti. Če nimate nič hudega, boste preživeli. Še dva stožca, tisti stožec umaknemo dol. Tista dva stožca pomaknete tako, kot bom jaz ta dva nastavil. Dobro, takole, a takole. Vidva pojta kar na to stran. Vas bo 5, 2, 4, 6, ja, kar dol. Super. Postavimo se kot za criss-cross. Ok? Super. Spustili bomo fazo 2:0 z utekanjem centra. Bomo šli kar na 3:0, dva tjale. Ok? Stožci so fantje postavljeni zato, da držite širino. Vaja se začne s podajo na krilo. Pas, hop, zavodiš v sredino. Ti mu stečeš za hrbet. Držimo širino. Super. Kar drži širino, ok, gremo čez. Čez.
Lahko začnemo z odkrivanjem, lahko začnemo takoj s podajo, ni noben problem. Stop. Ok. Zdaj pa vtečeš, zdaj pa od tebe odvisno. Če vtekaš na stran žoge, se postavljaš na mesto spodnjega centra nad ploščico. Tole je ploščica. Ok. Se spustiš. Super, spacing, bravo. Če vtekaš pa na drugo stran, se pa skriješ za tablo na rob avta. V redu, se pravi, na strani žoge se postavljaš zgoraj, na strani pomoči se postavljaš zadaj. Dodamo pri U14, lahko tudi že pri U12, igro z enim centrom. To je tisto, kar je največkrat zelo težko in jaz forsiram vse svoje igralce, da spacing znajo čitati kot centri. Se pravi, tudi beka, ki vteka na mesto spodnjega centra, ker konc koncev pri prodoru hop, podaji ven, se zgodi, da bek tukaj mečkeno zaspi. In zdaj, da ne bi bil nekoristen, če gre 13 v prodor po sredini, ga moram jaz znati spremljati tudi na zicer. V redu, ne da samo stojim, pa čakam, kaj bo. Pridi sem. Ko je žoga na strani centra, imamo dve možnosti, nič ne bomo še podajali, gremo močno v prodor, napadi spodnji out, cep, tako, hop, in ti za hrbet. Se pravi, bek krilo, oziroma playmaker pa branilec, ko gre on stran od tebe, greš ti za njega. Pravilo ostane isto, drži? Maš podajo sem, maš podajo zadaj na trojko, če ti da na zicer, moš dati koš. Ok, pejmo še enkrat druga situacija. Ti si v teku na spodnega centra, tako, napadeš sredino. Tako, odlično, odlično. Bravo, se pravi, ves čas držimo širino, v primeru, da je obramba od številke 11, pojdi še, številke 11 šla pomagati, hop, paso tal, močno na zicer. Zdaj pa tisto, kar dela razliko, in tukaj prosim, bodte vztrajni pri igralcih, sploh pri visokih igralcih. Iz tega v to priključi bum in gor. Se pravi, ni odvečni giben gor, dol, spremlja na ravnih nogah, prime žogo, dol, gor, gor. Se pravi, vse je v nizki preži. Fantje, predbojke, ko oni izvedejo prvo podajo, greste vi čez, vi trije. In naredite isto tam, ok? Ajde, gremo, kršibi čez, vi trije ta čas naredite, tako. Hop, super. Gremo vaša trojka, šibaj, gremo vaša trojka, ajde, kris kros, bum, gremo čez, tako. Tegim, potegim, gremo podaja, utekanje na centra, prodor, tako, spacing, super. Žogo treba sprejeti v gibanju, tako, močno, super, bravo, kar šut, tako, trice je treba šutirati, že od malega. Gremo, smo rekli, po prvi podaji, takoj stečemo na drugo stran v spacing, gremo, bum, šibaj. Spet, jaz dostkrat povezujem te vaje na ta način, da je ena ekipa naredi nekaj na začetku, pa takoj druga ekipa se angažira za na drugo stran. Naenkrat dela 6 igralcev, zelo visoka intenzivnost je, ko se to dela v polnem šprintu, ko se to dela z 3-4 podajami. Tukaj pri tej vaji je možnost narediti do 4, mogoče 5 podaj, pa še ne pride do zmešnjave, da druga trojka uleti na mesto prve. Dobro, stop, fantje. Stop. Super. Zdaj pa sprazni na mesto spodnjega centra na strani pomoči. Ti pridi gor. Smo rekli, da se skriješ za tablo. Tako. Jaz učim, da se skrijemo za tablo. Moji igralci se skrivajo tu zadaj. Nekdo uči, da je tukaj. To je čisto odvisno od trenera. Tukaj si boste sami našli svoje principe. Princip je pa podoben. Prodor se bral. Princip je podoben, kot da je to krilni igralec. Ja? Če gre prodor na out, spremljaš za hrbet, ta oteka v sredino, vendar je razlika, ki jo moramo tako igralcem povedati, da potem krilni igralec, če on oteka v sredino, mora ta krilni igralec takoj širiti v kot. Četrti, tisti, ki ga zdaj ni na igrišču. Če gre prodor v sredino, pojde še enkrat 11, prodor v sredino, hop, spacing, tako, za tablo, cep, priključi, brez driblinga, kar rabiš dribling,
Ajmo, šibi čez. Pemo, vaša trojka. Potegnem. To. Tako. Super. Apa, osemka, slab spacing. Kaj se čakaš, Antje? Smo za vas malo zaspali. Čaki na prvi pas, pa takoj začni. Gremo. Bum. Šibi. Potegnem. To. Moči prodor. Pet prodor. Zagibi. Tako. Spacing si imel tukaj, bek. Ja? Močno na koš. Super. Ja, ne pozabiti zagibati. Dobro, stop. Mogoče en detalj, pridi nazaj na beka. Gibanje z zamikom je tisto, kar proti conskim obrambam, ko pridejo igralci do U16, vedno prinese uspeh. Se pravi, da igralec najprej pusti, da se obramba premakne, pusti prodor in potem zagiba v prazen prostor. Jaz to že učim otroke na man-to-man. Se pravi, ko on prihaja noter, ti pustiš svojega obrambnega igralca, da ga gre podvajati. Potem pa agresivno zagibaš. Ni, da je to... Pa če enkrat v prodor. Kar, hop, mal, pa na konc nič. Ja? Ampak da pustiš, pojdi še enkrat od začetka. Hop, čakaš. Peč še enkrat pa orenk prodri. Ti kar napadile. Močno. Hop, sem. Ja, se pravi, v trenutku, ko on prestopi raketo, ko je nevaren za koš, bo tvoj obrambni igralec pozabil na tebe. Nič prej. In v tem trenutku moraš ti prazen prostor izkoristiti za met na koš. Pazimo na ta detalj, fantje, to je razlika med zicerjem ali pa med banano. Če ste prehitri na zicerju, vas obramba potem ujame. Vi morate dati koš iza hrbta obrambnemu igralcu. Kar šibamo naprej. Ste tlele, ne? Vaša trojka čez. Gremo. Ne, začni, delaj. Ti si pa tle, ajde. Oddelaj tam, gremo čez. Ja, skriz kroso. Stop, tukaj. Tu, tako, bravo. E, to, komando rabim, bravo. Še? A lahko prosim en kratek aplauz za tele fante, ga se trudijo? Prehiter si bil, številka 18. Počaki, da ti sprazni, potem pojdi v prodor. Osnovno pravilo. Zelo dobro. Ok, stop. Fantje, kar sprehodite se dol na spodnji del igrišča. Tista dva stožca umaknemo. Imamo še 10-12 minut. Jaz upam, da nam bo uspelo. Postavimo igro 4-0. Play. Eno krilo. Pošti. Pojdi ti na spodnjega centra. Priti, sem na krilo, pa pojdi ti na drugo stran na krilo, prosim. Ostali fantje, pejte dol z igrišča, pa naredite, neč bomo se kar malo menjavali, v redu, vse samo za demonstracijo. Ko smo enkrat na U14, začnemo razmišljati o igri z enim centrom. Zdaj, lahko je to, dosti trenerjev, jaz vidim, da ima probleme, ima zelo igralca, ki je zelo visok, rad igra pleja, in ugotovijo, da na plejo ni tu koristen, da se kar sam potegne pod koš. Jaz mislim, da je prav, da mu damo možnost recimo žogo prenesti, da odpre akcijo, ja, če je tukaj sposoben, da vidimo dolgoročno, da bo iz njega nastal dober branilec, in potem, če se on čuti, ali pa če rajši igra blizu koša, ga preko akcije postavimo na centra in mu omogočimo lahke koše in uspešnost tudi pod košem. Fantje, vse, kar smo delali, ukomponiramo zdaj v igro 4-0. V redu? Imate možnost štirih prodorih morate dati koš z utekanjem, se pravi na utekanje. Ni prodor koš, ampak mora biti nekje utekanje na zicer. Zmenjeno? Ko dobite žogo, če je koš, takoj izvajaš, play se odkriješ, krila po krilu in ponovimo situacijo na drugem košu še enkrat. V redu? Ti tečeš pa po sredini igrišča kot visoki, po sredini igrišča na stran žoge ali pa na nasprotno stran. To se ti odloči. V redu? Če si na strani žoge, si gor. Če si na nasprotni strani, si pa iza table dol. Zmenjeno? A bo šlo? Začnemo s prodorom.
Začnemo s prodorom in s pesingom. Tako, hop, pas. Tako, sprazni ven. Zdaj imaš centra, se treba mečkem drugače obnašati. Stop. Žoga je na strani pomoči. Kje si ti? Ja, kar pet. Tako, ja. Krajša je podajo. Super. Ok. Zdaj smo pa pri tisti situaciji, ko smo se prej pogovarjali. Se pravi, situaciji prodora iz krila z enim centrom. Če gre igralec na out, greš ti v kot, center oteka v sredino. To je zdaj posebno. Zdaj je mečken manj možnosti za krilo, da oteka v sredino, sploh če je center na strani pomoči. Če je center na strani žoge, potem je več možnosti. Lahko centra naučimo, da zagiba gor, spravi iz tega prodora sem, krilo pa oteka na zicer. Okay? Pa lahko daš pas v kot, ker odkri se v kot, spacing čez, hiter, ti nazaj ven, tako, napadi sredino, še, spacing, še, to je zdaj četrta podaja, hop, spacing ven, tako, močen prodor, pa pas na otekanje, hop, stran pa backdoor, tako, gremo čez, obenem, oj, dekoš, se neč kutga, koš dej, center pobere, tako se odkri, krila, bum, pemo, kontra, pet, tudi v redu, ajde, tako, super, krpe čez, tako, super, že gremo spacing gor, tako, sprazni, spremljaj, stop, fantje, tole ne bo šlo, še enkrat, krilo, trema dela svoje, pridi bek, pridi play, pet na krilo ti, pridi play, pet sem, hop, težo go gor, ok, močno nared prodor, pa dajmo dodatno pravilo uves, da bote imeli mečkem več časa, vsakič pred prodorom gremo v finto meta, lahko tudi dve, ni noben problem, finta meta, potem pa šele prodor, v redu, vsakič, ko žogo spremeš, napadi močno, bum, spacing sem, tako, hop, sprazni ven, stop, še enkrat, finta meta, nikamor se ne mudi, se učimo, pet ven, ajde greva, napadi zdaj, iza table, stop, tako, tudi v redu, damo koš, četvorka, pejmo, zdaj, ko imamo tri četvorke, mora te vaje zelo hitro potekati. Ta čas, ki eni praznijo, že drugi začenjajo. Tako da se tri četvorke zelo dinamično izmenjujejo, potem dodamo še pasivno obrambo in tako naprej. Pejmo, šibi. Stop, še enkrat. Iza table. Visoki igralci, pustiš, le, jaz sem tvoja obramba. Pejmo, prodor. Tukaj, iza, tako, iza table, pa takoj na zicer sem, bum, takoj hrbet na igrišče in takoj v power shot, ok? Še. Močno, spacing, iza table, tako, hop. Močno prodor, iza table, glej, ki je prodor, tako, zicer, ajde, niso štir podaje, gremo kontra. Po sredini, noter, na centra, tako, odpri, tako, spacing, super, močen prodor, dobro. Nekateri so navajeni s centrom igrati, samo centra gledajo, v redu. Igra. Super, še, sprazni, spacing stran, stop. Aj spiš. Lej, tvoja obramba, daj žogo, kaj? Tvoja obramba, žogo si imel, ja? Je v tem primeru tukaj, petke. Jaz doskrat uporabljam ta način, da igralce spodbudim. Mlajši igralci zelo težko si predstavljajo, kaj jaz zdaj hočem od njih na igrišču, delamo nekaj 4-0, malo tečemo, malo morajo biti ves čas na istem razmaku, ustavim in povem, pet sredino v prodor, tvoj obrambni igralec bo šel pomagati in ti mu moš bežati v stran, ne da mu delaš uslugo, pa prideš bliže. Redo, imaš dve opcije, če ti pokaže hrbet, utekaš na zicer. Če ti ne pokaže hrta, greš na trojko, daj pas čez. Ajde, pa kar nadaljujemo, močne prodore. Spremljaj, tako, zelo dobro, še, sprazni ven, hop, super, zicer, gremo čez, krila, šprint, to. Zelo dobro, bravo, stop, spet si zagibal kontra, še enkrat, znači kot ga sprosti se, razmišljaj, kaj sta dva osnovna pravila. Kaj sta osnovna pravila dva? Če greš žoga proti tebi, se umikaš, ali utekaš v umikanju, če greš žoga stran, greš za igralce. Samo to dvoje imel v glavi, pa boš delal brez problema, ok? Igra. To, še, bum, ven, sprazni raketo, še, močno. Zelo dobro.
Ok, sam centri vidimo. Fancija, dajmo še kakšno podavan. Igra. Spacing. Tako. Dobro, stop. Pejmo še enkrat. Dajmo na štiri podaje. Štiri prodore hočemo, potem pa nadaljujemo na koš. Ok? Ajde, hop. Močno, bum. Še. Spacing stran. Tako. Super. Spacing ven. To je dobro. Tudi v redu. Lepo. Pridni. Bravo. Super. Šibi. Potegen. Ja, dobro je. Sprazni ven. Močen prodor. Spacing. Zelo dobro. Bravo. Super. Še gremo. Šibi. Hop. To. Še močen spacing. Močno. To bi zdaj dober ekstra pas lahko učil iz te situacije. Odličen horok. Šibi. Gremo. Hop. Stop. Poskusi zdaj odpreti kar s pasom. Se pravi, daš pas. In že učimo kar gibanje, se pravi, utekanje. Praznjenje in iz tega, ko center uteka, imamo zopet situacijo, žoga je že na krilu, ti lahko prebijaš. Lahko prebijaš in imamo spacing naprej. V redu? Pojdi še enkrat na drugo stran igrišča. Jaz na svojih treningih od bekov zahtevam, da cela ekipa ve, kaj hoče bek od njih. Se pravi, če bek izvede pas na krilo, mora dati jasen znak, da gremo v gibanje. Pač imamo gibanje, vrti, kakorkoli, ampak mora biti vsem jasno na igrišču, tistim, ki teče vzade in tistim, ki so spredaj. Če spredaj lahko dajo koš, ga bo tako dal. Najslabše je, ko pridemo v napad, pa da nihče ne ve, pa da se zgodba ustavi v tistem trenutku, ko bi lahko zlomil že obrambo. Naredimo tlele štiri podaje, pa gremo močno čez. Hop, šibi. Super. Močno prodor. Grgimo prodor. Tako, spacing. Zelo dobro. Širi ven. To, še spacing. Super. Damo zicer, odkri, krila, šibi, bum, krgimo pas. Ne pas. Pas pa prelajšaj, glasno. Gibaj, tako, še. Super, dvojno utekanje, spacing takoj. Zelo dobro. Še, krajše podajo, krajše. Aha, v redu. Močen spacing. Center. V redu. Bravo. Super. Pride še... Fantje, smo dobro greti? Kako se kaj počute? Je v redu? Ha? Vaša četvorka ostaje na igrišču. Pride še ti zraven. Ti si že zelen, pa ne vem. Vidva, da je ta zeleno gor. Obrnite, dres hiter, kot lele. Zdaj, druga stvar, ki je zelo pomembna, je kako se igralca spremlja, ko se žoga premika. Oziroma, da igralci razumejo, da je podaja na utekanje in prodor ena in ista stvar. Zdaj, če kdoskrat, ko gledate tudi boljše ekipe v Euroligi, znajo zelo dobro spremljati. Recimo, da imamo tukaj backdoor, kar ostaje na spodnem centru, hop, se pravi, si za vodo, ni bilo nič, greš v backdoor, imamo zdaj podajo na backdoor, hop. Kaj v tem primeru naredijo drugi igralci? Tukaj se zelo velikrat stvar ustavi in igralc, ki je sred rakete, dobiva žogo, če je pokrit na polaganju, zelo težko išče podajo ven. Stvar je čisto preprosta, pravilo ostaje ista, kot če bi ti delal prodor. Se pravi, utekel si, ti delaš spacing v kot, ti delaš spacing pod košem in imaš ti avtomatsko iz utekanja več opcij, prvo za dati koš, drugo pa za spacing. In takoj po podaji, ko si mu dal, on je gibal proti tebi, že greš pomagati na to stran, kamor greš žoga. V redu? Daj se na črno ti. Na črno se daj. Pa poskusimo, fantje, samo eno situacijo, ali pa dve, da rešimo z utekanjem in takoj še z enim utekanjem na zicer. Spravi, lahko en backdoor, pa takoj po tem centru damo, da da koš, da nam bo, da bo približno jasno. Pa le, postavi se više, mesto beka, beka, se pravi branjivca, više, mesto krila. Ok, kaj smo rekli stran žoge? Center nad ploščico. Više. Tako, nekje v podaljšku prostih metov. Ok, imamo 5-6 korakov. Ne, kam greš? Časi. Zdaj smo rekli, moraš napaditi. Lahko napadeš, ven. Tisto, kar smo delali prvo vajo. Geš v kot. Tukaj imamo backdoor. Lahko podaš naprej. Pa potem samo spremljaš krilo, ki bo napadlo in tako naprej. V redu? Ajde, igra.
Cep, tako, bum. Aha, smo malo zaspali. Dobro, še enkrat, fanti, še enkrat. Lahko podaš na centra, lahko podaš na trojko. Po utekanju. Kar dajte zagiba 3-4 prodore, pa gremo v utekanje. Še, bum. Tako, še, napadi. Kje utekamo? Hop, še. Spacing ven, tako. Evo ga, bravo mali, stop. Smo videli zdaj to gibanje. Center je imel žogo, ista stvar, kada je prodor iz krila, se pravi za vodo je v sredino, šestka ga je lepo spremljal z utekanjem na zicer. Zeleni noter, kje ste? 5 zelenih. Mogoče samo ena vaja, jaz te vaji pravi, moje punce jo poznajo pod imenom vse mrtvo. Se pravi, brez vodenja razvija percepcijo za prostor. 4 zunanje igralke, peta se lahko vključuje kot center v širino. Pridi z črni pete v obrambo. Vsak svojega. Imamo še minutko. Samo na hitro pokažemo. Bistvo je overplay. Bistvo je pomoč. Če je na strani pomoči, ti paziš raketo. Overplay. Ni lahkega odkrivanja. On ne sme voditi žoge. Spravi je mrtv. Agresivno. Obe roki na žogo. Fantje, koristiti utekanja in pri utekanju ali dati koš, ali pa iskati novo utekanje po principu spacinga. Vse gre po principih spacinga. Smo zmenjeni? Ušlo zeleni? Ne sme, nobeden ne sme voditi. Vse je mrtvo. Predstavljamo si, da si dal dribbling žogo v tla in da od zdaj naprej nihče ne sme več žoge dati. Ajde, odkrijemo močno. Gremo. Hop. To, močno odkrivanje. Kje smo? Hop. Še. Preti sem mrtva. Evo ga, hop, teka, super, še polni mesto, stop, črni v napad. Fantje, če imate soigralca v kotu, ki je žogo sprejel, zadnja stvar, ki si on želi, da vsi pobegnete. Ok, pojmo obrambo, pet obrambo, hiter petka. Črni smo, dobra odkrivanja, močna otekanja, igra. O ja, lahko bi bil backdoor. Še zagibamo. Hop, tako utečeš. Spremljaj gor. Še odpiraj pas. Hop, menjaj. Se bo šlo. Ajde. To mi je všeč. Bravo, motivacija. Igra. Kdo ima brambo tle? Igra. Zeleni v napad. Hop. Odpri pas. Še, uteč. Stop. Lej, kaj se je zdaj zgodil. Uteku je 11-ka. 13-ka je že tako vrš čas. Ti imaš skos malo cincaš tle pod košem. Ja, da se odloči za neki. Seveda, lahko se odloči za to, da se skriješ in potem močno utečeš proti žogi. Ok? Ali pa, kaj gre žoga na krilo, da močno utečeš tukaj proti žogi. V redu? Vse super. Ti si utekel polno raketo. Žoga je bila tukaj, daj pas. Odprimu pas. On to rabi, poleg tega, če obramba izpade, ima takoj pas na utekanje. V redu? Dobro. Fantje, hvala lepa, lahko jem na pas, lepo prosim za... za našo ekipo. Jaz sem poskušal čim bolj predstaviti, kako jaz delam. Meni se to obrestuje, tako da mogoče ste videli kaj za sebe, mogoče ne nič hudega, mogoče vam funkcionira tisto, kar vi delate, če vam ne, lahko poskusite s katero od teh vaj. Zdaj, ta vaja, ki smo jo na koncu delali, recimo moje punce U16 se stavijo že 4, 5, 6 podaj, tudi za zicerji, tudi zaključki na zicerje, tudi zaključki na trojke, ker že se držijo določenih pravil spacinga. Se pravi, zdaj tlele v 45 minutah fantje niso tukaj in še nimajo niti možnosti, ker je selekcija še tukaj mlajša, da bi to vajo delali tako, kot treneri želimo, pa bomo mogoče izgledali malo bolj trdo, ampak z enim sistematičnim delom, z enim sistematičnim gibanjem, močnimi odkrivanji, potem ta vaja zgleda popolnoma drugače. Jaz bi se zahvalil za pozornost. Če je kakšno vprašanje, roke gor, bomo poskušali odgovoriti. Ni, to je to. Super, hvala lepa.